tem in preteklem tednu je bilo v sklopu naših dveh informativnih oddaj moč videti kar nekaj dogodkov, ki so se zvrstili v poletnih mesecih v občini Ribnica. Sedaj pa si v nadaljevanju poglejmo v ozadje, kje je vzrok, da so kulturni dogodki, ki so se v zadnjih letih odvijali v občini Ribnica, v tako velikem porastu. V prvi vrsti je potrebno seveda izpostaviti društva in aktivne entuzijaste, ki v njih delujejo. V zadnjem času ima skoraj vsaka vas poleg tradicionalno gasilskih tudi druga društva, ki na takšen ali drugačen način skrbijo za dogajanje znotraj vasi. V mestu Ribnica pa so nosilci kulturnega dogajanja javni zavodi, v zadnjem času zelo aktivna knjižnica, turistično društvo Ribnica in seveda rokodelski center s tradicionalnima muzejem in galerijo, kateri se je sedaj priključila še uspešna likovna šola. Če k temu preštejemo še športna društva, je slika popolna. Svoj delež k aktivnemu dogajanju zagotovo odločilno prispeva občina Ribnica, ki že vrsto let finančno in drugače spodbuja vse to dogajanje. Spregovorili smo z Mihom Klun, ki v zadnjem mandatu predsednik odbora za družbene dejavnosti. Čemu pripisujete tak preskok na področju kulturnega dogajanja v občini Ribnica? No, jaz mislim, da najprej so ljudje, ne? Ker brez ljudi ne bi živelo nič. Ne bi živela društva in potem seveda tudi dogajanje toliko ne bi bilo. Tisto, kar občina lahko zdravo naredi, je, da vse te stvari spodbuja, tako organizacijsko, s prostori pomaga, tudi finančno, ampak glavno gonilo mora biti vedno ljudje. In ta filozofija nekje se je prijela, tako da mi smo tako na odboru za družbene dejavnosti kot občini kot taki, bom rekel, zelo spodbujali to, da se ljudje organizirajo, ker če bi bila občina nosilc te dejavnosti, potem seveda ni tako pristno, kot če se ljudje sami naredijo. In moram reči, da nam je kar dobro uspelo, so pa seveda tudi še rezerve in tudi te bomo bodoče izkoriščali. Katera vsa področja pokriva vaš odbor in kakšne aktivnosti so bile izvedene v zadnjem vašem mandatu? Odbor za družbene dejavnosti je zelo široko področje. Zdaj le govoriva recimo o kulturi, potem je pa zraven še šport, je cela sociala, je zdravstveni dom, je lekarna, je šolstvo, predšolska vzgoja. Tako da je eden večjih področij v občini in ena zadnje, to se pozna tudi skozi dogodke v občini. Ne. Res pa je, da je področje, kjer pa recimo občina manj sodeluje zraven, kot je recimo gospodarstvo, ima tudi manjše postavke v proračunu, pa vendarle tudi gospodarstvo se dobro razvija, to čuti tudi družbene dejavnosti in jaz tudi temu pripisujem vzroke v tem, da dejansko so na občini bila vedno odprta vrata za ideje in potem je bila vsem stvar realizacije. Pa se dotakniva na primer konkretno knjižnice Miklova hiša, kjer ste tudi predsednik sveta tega javnega zavoda, ki izvaja številne družabne večere, dogodke za vse generacije. Razlika preteklega in današnjega vodstva je več kot očitna. To se strinjam. Sama knjižnica je dejansko v tem času naredila preboj in to ne samo v smislu vsebin kot takih, ampak tudi preboj v načinu razmišljanja, kako do teh vsebin prihaja. Zdaj v tem obdobju se postavlja kot tisto središče, ki sem si ga tudi sam ali pa smo si ga predstavljali, da bi moralo biti neko intelektualno središče okolja. Pomembno pa je, da to postaja ne samo v vsebinskem smislu, ampak postaja tudi, je bistveno, bistveni napredek pri financiranju teh projektov, ki jih izvaja. Moram reči, da občina sicer pomaga zraven, vendar pa je knjižnica v tem obdobju dosegla zelo zavidljivo sofinanciranje iz evropskih skladov, projektov. Tako da na samem proračunu občine se ne pozna, pozna se pa ogromno, se pravi v smislu, da bi bilo zaradi tega več izdatkov, vendar je pa dogodkov je bistveno več, zato ker je tudi filozofija razmišljanja drugačna in ta denar dobivamo tudi iz drugih virov. Spregovoriva še nekoliko o številkah. V uvodnem delu smo že omenili, da občina Ribnica tudi finančno spodbuja vse to dogajanje. No, občina Ribnica že po definiciji, ne, mora skrbeti za
okolje za svoje javne zavode, če so ustanoviteljica ali pa ustanoviteljica, potem mora tudi zagotavljati denar za plače in dogodke. Tisto, kar je pomembno, je, da Ribnica daje dokaj lepa sredstva za ljubiteljske dejavnosti, tako športne kot turistične in kulturne. To je, vsako leto je na razpisu razdeljenih 25 tisoč evrov za športne dejavnosti in 25 tisoč za kulturne dejavnosti in to je pa tisti vir, o katerem sem prej govorila, ki se črpa. Ne? Druge stvari, tisto, kar pa je institucionalno, se pravi Miklova hiša, knjižnica, muzej, rokodelski center, kot ta galerija, likovna šola. To je seveda iz proračuna dodatno financirano, tudi grajski večeri, ampak vse to odtehta pozitivno energijo in tisto, kar se v Ribnici dogaja skozi poletje, ampak tudi skozi celo leto. In predvsem tudi to, da so zaposleni tako ljudje, predvsem pa mladina, da se najdejo v dejavnostih, ki iz tega izvirajo. Kakšni so vaši plani za prihodnost? Jaz mislim, da vedno so rezerve. Ne? Se tudi sedaj ni bilo vsega narejenega in tudi ne more biti, ampak pomembno je, da je neka vizija. Zdaj sama vizija temelji na temu, da se bo dobre ideje spodbujalo, da se bo pomagalo vsem tistim, ki te ideje imajo, to se je obrestovalo do zdaj in se bo še naprej. Same konkretne zadeve prepoznali bomo potrebe tega okolja. Zagotovo se nakazuje možnost umestitve kolesarskih in tekaških poti. Vemo, da je ta rekreacija v Ribnici v velikem razmaku. Za komasacijo smo dobili lep kos občinskih poti, ki jih lahko izkoristimo za te dejavnosti, s spremljevalnimi dejavnosti, kot se kakšen fitness na prostem ali pa otroška igrišča, da bi tudi na teh punktih postalo neko družabno dogajanje. Poglejmo si, kaj sta nam o konkretnem delu in projektih javnih zavodov knjižnica in galerija Miklova hiša povedala njuna predstavnika. Dejavnost galerije je pravzaprav sestavljena iz približno 10 razstav na leto z področja likovne umetnosti. Na pedagoškem delu je pač 7. leto teče likovna šola. Recimo lansko leto je izjemno pomembna, vsebinsko pomembna pridobitev to, da smo uvedli osnovnošolsko skupino v našo šolo. Letos pa uvajamo v sodelovanju z gimnazijo Kočevje izbirni predmet likovnega snovanja. To se pravi, da bo likovna šola v Ribnici izvajala izbirni predmet likovnega snovanja za gimnazijo Kočevje. Kočevski gimnazijci bodo pri nas poslušali ta predmet. Galerija Miklova hiša je v zadnjih 4 letih izpeljala celo vrsto projektov. Res je, teh projektov je bilo kar nekaj. Če začnem pri koncu, pred kratkim smo preselili skoraj polovico likovne zbirke v nove depojske prostore, kar mislim, da je v tem infrastrukturnem vsebinskem smislu zelo, zelo pomemben projekt, zelo pomemben dogodek. Omeniti je treba pridobitev pooblastila za upravljanje javne službe na področju likovne umetnosti oziroma likovne umetnosti in prehod financiranja strani ministrstva iz projektnega financiranja na programsko, kar tudi ne samo finančno, ampak tudi statusno daje galerije eno drugačno mesto v prostoru. Potem je mogoče pridobitev novih prostorov za pedagoški del dejavnosti galerijske, to se pravi novi prostori v rokodelskem centru za likovno šolo Lice, ki so zelo izboljšali možnosti za delovanje naše šole. Potem tudi prostori za občasne razstave, dodatni prostori za občasne razstave v prvem nadstropju rokodelskega centra, ki sicer so namenjeni tudi razstavam muzealskim razstavam in razstavam z rokodelstva, ampak recimo samo letos je galerija imela 3 razstave v tej avli prvem nadstropju. Potem pa tudi donacija, izpeljava donacije doktorja Lojzeta Gostiše, ki nam je podaril, ki je stalni zbirki galerije Miklova hiša podaril okrog 130 del originalov Franceta Miheliča in
na nek način dolg do donacije Klavdija Slubana, ko smo izdali katalog, del, ki nam jih je pred časom podaril in je takrat bil pogoj za to donacijo, to, da izdamo katalog. Mogoče omenim samo še tudi letos izdano pravzaprav prvo monografijo Galerije Miklova hiša, ki je bila posvečena našemu rojaku Jožetu Centi. K temu pa je pripomogla tudi občina Ribnica. Kako ocenjujete sodelovanje med galerijo in občino? Če je bilo včasih to sodelovanje na nek način tudi zelo kritično in je bila galerija pravzaprav enfant terrible v tem prostoru, je to zdaj precej drugače. Galerija je razumljena kot institucija, ki kvalitetno pripomore k kvaliteti družbenega dogajanja v občini in večinoma imamo občutek, da smo razumljeni. To pa je pravzaprav za naše delo zelo pomembno, mogoče včasih celo bolj kot finančna sredstva. Za konec je vodja galerije spregovoril še o pogledu v prihodnost. Seveda je pa, če pa govorimo o prihodnosti, je pa tisto, kar je na področju naše dejavnosti najpomembnejše, pa prav gotovo to, da bi pridobili prostore za stalno zbirko, ki je ena najdragocenejših v slovenskem kulturnem prostoru in izjemno pomembna slovenska likovna zbirka. In bi bilo pravzaprav zelo primerno in dobrodošlo, da bi jo lahko bolj intenzivno predstavljali javnosti. Tudi knjižnica Miklova hiša je na področju družbenega dogajanja v zadnjih letih izjemno napredovala. Ja, res je, o zadnje dve leti pa pol, odkar sem prevzel knjižnico Miklova hiša, smo naredili premike, bodi si v, bi rekel, vsebinskem, kot tudi v formalnem oziroma v smislu smo nadgradili knjižnico. Smo povečali razne delavnice, to se pravi, da smo organizirali razne delavnice, okrogle mize na specifične teme, potem smo imeli izobraževanja, potopisna predavanja, literarne večere, kulturne večere. Pravzaprav je vsak teden vsaj en dogodek za odrasle. No? Zdaj, seveda je pa vmes tudi za otroke, sem rekel, tista redna srečanja. Tudi obogatili smo z raznimi izobraževanji za otroke, recimo angleščina se je pripeljala. Tako veliko, pravzaprav ogromno se je naredilo za to, da bi lahko ljudje čim več imeli od knjižnice oziroma od vsebine, ki jo knjižnica podaja ljudem. No. Ja, poleg tega smo v knjižnici kmalu oziroma dve leti nazaj smo si pridobili evropska sredstva za to, da smo lahko izpeljali projekt v iskanju identitete. Gre za projekt, kjer smo povezali vse tri občine, občina Ribnica, Sodražica, Loški potok, njihove osnovne šole, glasbeno šolo, izdali smo zbornik literarnih in pa pesniških del, jih uglasbili, potem smo izdali koledar, izdali smo, oziroma potem v tem času smo tudi raziskovali narečja, vsaka vas ima svoj glas, smo izdali publikacijo 140 strani z CD-jem, tako da ta projekt v iskanju identitete je bil zelo uspešen. Lahko bi rekli, da se je direktor knjižnice Miklova hiša v novem okolju, kjer je pričel delovati pred dobrima dvema letoma in pol, zelo dobro znašel. Ja, moram reči, da v začetku, ko sem prišel dve leti pa pol nazaj, seveda nisem nikogar poznal. Ne od ljudi na občini, ne od drugih. In glede na to, da sem si pridobil, oziroma, da sem takoj hotel čim več naredil ogromno nekih aktivnosti, ne posegel v proračun knjižnični in takoj povečal razne dejavnosti in tako naprej. Mislim, da sem, no, sem prepričan, da v tem času sem si pridobil zaupanje tudi strani občine, kar pomeni, da mi je občina absolutno stala ob strani oziroma mi pomagala, da smo skupaj razvili en dober program.
Želja vodstva knjižnice je, da bi ta postala še boljša. V njihovem planu je v prihodnosti še večja razširitev dejavnosti. Seveda pa gledamo tudi v prihodnje z velikim pričakovanjem, da si pridobimo še nova sredstva oziroma sredstva, ki nam bodo omogočila nadaljne raziskovanje in pa tudi delovanje čim širše in pa bolj poglobljeno delovanje knjižnice.